mogoče poznate, ne poznate pa legende. Jaz branim nedolžne. Njemu dolgujemo vse. In v mojem srčnem časnem iskanju pravice me nič ne bo premamilo. Letos so divji razbojniki odkrili starodavno moč. Uniči lahko vse živo. Mut, pomagaj nam. Zelo se mudi. Šel bom z vami. Moc! Glava mož Aleksander živjo. Brez nje ne moreva. Veš, to je Mici šapka. Obrala te bom do kože, pa sploh ne boš dojel. Ti si poredna muca. Ko je svet v nevarnosti, je le en junak. Moc, pazi ga! Iz pravega testa. Santa Tortilla. Za te škornje. Visoke petke za fanta se ti ne sti. 9 življenj. Zaprite jih! A sploh veste, kaj delajo z jajci v zaporu? Takole vama povem. Nihče več ni mehek. Ena usoda. Moje ime bo postalo legenda. DreamWorksov Obuti maček.